A se slišmo? Se, ok. Zdaj vem, da bi morali biti ceste takoj po oglasih, sam jaz to zmiksati ne znam, tako da se opravičujem še enkrat. Gremo zdaj poskusati s cestami, upam, da bo tole šlo. Prometne informacije. 0800 88 18. Družbica na cestah je gneča taka kot vsak dan. Zdaj nisem imel časa pogledati na promet, ki ga si čist natančno. V glavnem, mirne živce, ne se sekirati, bomo skupaj v tem stranju. Mene so tudi postavili en tak naredni položaj, ko ne znam knofom premikati, tako da uživajte v moji družbi, pa upam, da ne bo preveč naporno. No, takole, zdaj spet moram malo skočiti, ker se pravim, vse se bom navadil te Ej, tehnike. Ej, Pečo, kako gre? Ja, mi smo mi dva špelote tukaj spremljava in so, moram reči, da sva ponosna na te, res. Ja, te gledava in navijava za te. Ja, v redu. Sem polovarček sem dal dol, ker mi je malo vroče ratel. Jaz sem zdaj v bistvu ceste smo obdelali. Sem pa en komad zbral. Ki ker... bogate trgov, če sem prav slišal. V bistvu, tako si napovedal. V bistvu je komad, ki vsaj po naslovu govori o tem, da sem jaz res ta prav. Zmelkovi so tole, dajmo poslušati. Ej, zakaj pa zdaj v tišini delaš? Sej, zato ker sem rekel, bom povedal ta svoje in... Ha, kaj ne najdeš podlage, a ne? Ne, sej, spoh nisem nameraval podlage zavrteti. In tudi jo ne bi potreboval, če se ne bi vidva oglasila, ker jaz bi bil kratek in jedrnat. Jaz bom zdaj preizkusil še, kako mi gre sprejemanje telefonov v eter. Nikoli v življenju še nisem to počel, tako da prosim, 0174 8484, prosim, pokličte in jasno, prosim, dajte, bomo glasbene želje sprejemali, ne, da boste dali malo ideje, kaj ne vrtimo tole jutro, tako da, evo, telefoni zvonijo na polno, ljudje bi mi radi pomagali, to ljudstvo, to... Zdaj pa ne vem, upam, da ušlo to noter veter. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. O, Vesna, živa. Pečo, car si, no, ni kaj. No, pa se gre. Zdaj moj svet na željo poslušalke Vesne. Ozvuk je tule. Štem še zvezde, ki so ostale od prejšnje noči. Tiho odpravim nazaj se ruhe. Tam te spet najdem, tam si spet ti. Lejte, mokro, vlažno bo. Dajte to izkoristiti. Ok? To je bilo današnje vreme. Spot, spustno. Spot vreme. Sebi rad. Zravam podlage. Tam, na desno. Oranžne barve. Pečo, majko imaš pržan. Sej sem tih, pa noben ga ne moč. Če ne, bomo pa... Ne, nič oglasi, jaz bom zdajle sprejel še eno glasbeno oziroma dve glasbeni želi. Ja, nič gledati na uro, jaz sem kralj studija. Daj mi pa na uro, kaže ta sodelavca. Čista fovšija, ker mi gre tako dobro, no, res. Kaj je, mislim? A lahko samo nekaj rečem, res. Po začetni tremi, ki si res spustil ne dve sočne, ne, ki te res zašvicar, da je roko. Svaka čast. Bravo. Pečnik rasturov tudi na tem področju. Hvala lepa. Nisem mogel verjeti, ampak tudi tehniko znaš. Bravo!
Ej, Gregi... Ja, čak, zdaj ga pa ne več hvaliti, ker se mu bo preveč delal.